Sva na parkirišču pod slapom Rinka. Danes je v namenu planjava, greva pa mimo Okrešlja in Kamniške koče. Naredil se bo pa kar nekaj, 1400 skoraj višinca. Parkirišče na dobrih 1000 metrov, izpeljano krožno, pri vstopu v Logarsko dolino se pa plača 10 evrov. Po 10 minutah slabih se pride do slapa Rinke, pol pa sledimo takole oznakan za Okrešelj. Po slabi uri prideva do doma na Okrešlju, v bistvu začasnega doma. Takole malo ga vidimo tukaj v zadju. Pol pa sledi pot za naju tukaj. Evo, tukaj so pa smerne table. Po 2 urah, kar strme poti, moram reči, razen par odsekov, je res cela pot zelo strma. Prideva do dela za Kamniško sedlo, ki je malo tak bolj plezalen. Tukaj sem šla enkrat, ampak ker se spomnim, ni nič hujšega. Bližava se najlepšemu delu poti, ko se že bližava Kamniškemu sedlu, zadaj se pa že lepo vidi planjava. Približujeva se koči na Kamniškem sedlu na višini 1864. Od koče sva se uspela, kar lepo že, tukaj se nam bo odkrije še ful lepo ogled na Brano, ki je v planu jutri. Ta del tukaj je malo za popaziti, je pa v pomoči klenica. Če pa takole naprej pogledamo, se pa od zadaj ful lepo vidijo Turska gora, Skuta, pa na desni strani še vse Rinke. Po 4 urah in pol sva dosegla vrh, planjava 2394 metrov. Tukaj se lepo vidi dol na planino Korošica. Evo, tukaj največji vzadej je Ojstrica. Potem na tole stran se lepo vidi v dolino. Takole tukaj naprej gor so pa še tele vse 3 Rinke, Skuta in čisto tukaj zadaj, čisto skrajno levo še Grintovec. Takole še tukaj dol. Evo, tukaj boste še lepo videli na veliko planino. Pot ni zahtevna, pač vmes je malo nekaj zajel, nekaj tako sami lepo urejena, meni se ni zdela nič nevarna, tako da če ima kdo željo, kar pogumno.